Če bi bilo kakorkoli ogroženo delovanje RTV-ja, bo vlada in enkrat je to že storila, potem ko se v prejšnjem mandatu za to ni odločila, da za 1 evro torej poveča naročnino in je pripravljena do neke mere povečati znova, če bodo za to ustrezni razlogi. Pričakujem pa od vodstva zavoda, da bo tako kot vsi drugi proračunski porabniki izredno skrbno ravnalo z materialnimi stroški in drugimi parametri njihove poslovne politike.